Cilj smo podaljšali po zaslugi Milana Sebiča, ki je bil stabilen v teh trenutkih, zadeval 300 metrov, razliko od ostalih. In potem podaljška, odkodira Ivo Drž, zadeval to trico. Na koncu rednega dela ni, zdaj je. In za neki drug komentar, mislim, da ni potrebe, kaj se bo tekmo dospilo v takem zaporedu, da nimamo časa razmišljati ne o tem, kaj je bilo jutri, kaj šele kaj do danes. Ja, res, težka je bila, tekma je bila težka, tako smo tudi pričakovali. Fenomenalno smo štartali. Potem pa ne, koncentracija je padla, zgubljali smo neverjetne žoge, pionirske napake smo delali, dohiteli so nas, celo prihiteli. Na koncu pa res tudi verjetno malo športne sreče, izsilili podaljšek in podaljšku mislim, da smo prevladovali tako, da zaslužimo zmago. Ja, pravzaprav sem sedel večinoma drugega pol časa, torej štirih osebnih napak, prišel sem hladen noter, tako da nismo kaj izgubiti. Tudi če bi falil, sem bil hladen, tako da sem bil nekaj vrste lahko izgovor, tako da sem vrgo lahko sproščeno in na srečo zarjel. Ja, vsekakor tole je super za nadaljevanje sezone. Začeli smo zmago, zdaj gremo na težko gostovanje v Novo mesto, tako da če bi danes slučajno doma zgubil, bi bilo sigurno veliko težje v Novo mesto igrati, tako da gremo pa sproščeno. Ne vem. Težko je zdaj, treba malo to preanalizirati, ampak vse nam ponavljajo take situacije v sezoni. To danes se enostavno ne bi smeli zgoditi. Nimam razlage, zakaj smo v bistvu čist nehali igrati. Nima smo tam ene dve, tri čudne situacije naredili, izgubili žogo, falili neke proste metri, ki bi jih drugače mogli dati. Ampak kakorkoli, zdaj težko je karkoli reči, biti pameten. Šentjure čestitam za zmago. In gremo naprej, mi imamo sicer zelo težek razpored, mislim težek, vse je težko zelo v tej ligi za prvaka. Druga tekma po podaljšku, zdaj bomo videli, koliko smo pravi. Prave ekipe, pravi borci, pravi fajteri se po takih porazih poberejo, skoraj skupaj se zmenijo na grobi, kar se imajo za zmeniti. Ne rabijo dobenega zraven, ne rabijo niti trenerja, niti fizioterapeuta, niti kondicijskega trenerja. To pravi fantje, pravi karakteri rešujejo sami znotraj in se poberajo. Absolutno, nič še ni zgubljenega. Mi še igramo Šentjurjem doma, igramo še z Mariborom doma, igramo še s Heliosom, igramo z Olimpijo. Mislim, liga se je šele začela, tako da bo še veselo. Ampak kakorkoli, še enkrat čestitke Šentjurju. Ampak očitno vam danes tudi ni pomagal, ne vem, dvakrat, trikrat, štirikrat, pa ne vem, to očitam, sedemkrat večji proračun v Laškem, čeprav mi grede, to je izmišljotina, to je treba povedati. Ampak imajo drugi s tem problemi, ne, mi še enkrat čestitam Šentjurju.